Ana, mi dva težko zdaj drživa nazaj z nemirjem. Ja. To je dejstvo, kaj ti pripravlja se naš impromptu band, imenovan, to je morda celo srednji nastop ja. Danes na, torej v našem studiu, Totem studiu, na Totem radiju ob otvoritvi in uživo na Facebook Live, kjer vas bodo spremljali, pravzaprav spremljali na tisoče obiskovalcev našega družbenega omrežja. To so Tine in Toti hišni band. Bravo! Lepo zdrav, pupeci, kaj bomo rekli? Da nismo tako igrani, ko bi si človek predstavljal, ampak... Tine, običajno je vedno tak, da neki bendi imajo dolgo zgodovino, eni malo manj dolgo zgodovino, vaša zgodovina se praktično meri v minutah. Ja, tako da... Dvojne vaje smo imeli. Kaj bi te radi več? Ja. Ok, torej, naj samo povem, da je band sestavljen iz treh članov, torej seveda osrednji protagonist Tine, znan tudi kot Tine Križanič, kitarist in glavni vokalist te skupine. Tine, če bi nakratko samo predstavil band. Trije smo. Dobro. Tomaš. Ja. Jeger. Ok. Jaz. Lepo. In se pravi kitarist in dva tolkalca. Šolani glasbeni. Ja. Dva tolkalca. Zanimivo, da ste izbrali konfiguracijo zelo močno ritem sekcijo. Ja, zato ker pri kitari malo pešamo. Aha. Tako da probajo bobni pokriti. Okay. Torej, da vas ne zadržujem, da ne zadržujem vašega cvetenja, vaše izjemne glasbene poti. Torej, na Shakerju, drugače tudi bob godbena pihala Lorenz na Pohorju, včasih v Rušah tudi pomaga, ker je isti dirigent, vse že vem. Na kahonu Tomaš Medvar, a ja, pozval sem reči na Šekerih, Matic Jeger, seveda na Jeger! Na kahonu, eden najboljših, po našem mnenju, najboljši bobnar v rock'n'rollu in širše, toti naš Tomaš Medvar! In pa na kitari in vokalu glavni protagonist, to je eden in edini neponovljivi Tine Križani! In promptu hišni band, ki obstaja praktično slabe pol ure. Tine tak, in toti hišni band. Okay. Kaj boste igrali, samo kaj boste ponudili, mogoče še to? Ja, mi smo bolj na klasične zimzelene. Aha, okej. Okay. Predvsem smer Poreč in bolj južno. Okay. Terasa? Ja, v nekih drugih časih bi se nam reklo tudi terasa band. Okay. Tine je seveda že pripravljen na svojem delovnem mestu in podnarekovaj, zato tudi ta lep odmev v njegovem vokalu. Tako da vas res ne zadržujemo, torej Tine in Toti hišni band. Izvolite, oder in Toti eter, vse je vaše. Smo pubeci? Dobro. Bila je nježna ko san, ko cvjet kraj puta. Bila je najljepši dan i ruža žuta. Al brzo su nestali svi ti dani sreće. Nikada više ja znam, vratit se neće. Drugi jo raspliče kosu, a ja je volim. Kako ću živjeti sad, kad duša boli? Drugi je ubrako cvjet od mene uze. Ne zna za tugu i bol i moje suze. Pa kaže, ej, drugi je raspliče kosu. Kje se roke volim? Kako ću živjeti sad kad Brako cvjet od mene u.
No, Tine in to ti hišni bend, vrhunsko, pubeci, vrhunsko. Mislim, seznam pohval in presežnika je enostavno predolg. Jaz bi se vam zahvalil, zahvalil sem, ki ste to spremljali, ta zgodovinski moment na našem Facebooku živo. Ne morem. Reši, da. Ne morem več. Lahko podpisal bi. Ja, no, ne, se pa te rockeri, nekaj, zdaj valjda ne možli na... Ne. Da nem zdaj. S kom se o honoraru? Ja, vredo. Rider sem ti poslal, kdaj že?